Igris Trey sem se nekaj časa ugibal, kar je tudi glavni razlog za delno zamudo pri tem vpisu. Sem namreč velik ljubitelj mačk in Stray, igra, kjer glavno vlogo prevzame ravno ta hišni ljubljenček, bi morala biti kot naročena zame. Vendar pa kljub temu zadeve nisem želel namestiti na svojo konzolo PlayStation 5, saj sem vedel, da se bo naš mačkon slej ali prej, ki je poškodoval in takšnega trpljanja preprosto ne bi prenesel. K sreči me je srečala pamet in igri sem vseeno ponudil priložnost. Razvijalec Blue 12 Studio je očitno prav tako velik ljubitelj mačk in očitno sva istega mnenja, tako da v Stray kakšnih resnejših mačjih poškod ne boste ugledali. Največ, kar vas bo doletelo, je nekaj šepanja, a tudi to traja samo nekaj sekund, na to pa se igranje vrne v svoj stari tok, ki je res odlično in nikoli ne začne presedati. Naše potovanje se začne sredi tunela, kjer se naš mačkon zabava svojim krdelom prijateljev in čaka, da vendarle enkrat mine nevihta. Dežne kaplje so odličen izgovor, da se malce spoznamo z nadzorom kosmatinca, ki je izjemno gibčen, razvijalec pa je že v uvodni sekvenci nakazal svojo ljubezen do takšnih biti in pozornost, ki jo je naklonil vsem animacijam. Tako da se lahko poigramo s kakšnim repom prijatelja ali pa se ob koga samo malce podrgnemo, vse to pa je izjemno ljubko in čudno pomirjajoče. Dež na koncu le poneha in čas je, da naša tolpa odskaklja novim avanturam naproti. A glej ga zlomka, naš mačko naleti na polomljeno cev, zaradi nje pa zdrsne v globočine antičnega zapuščenega mesta, kjer živega bitja ne boste našli, saj se spade pod zemljo sicer nahaja civilizacija, a je ta povsem robotska. Androidneži bodo skozi našo celo avanturo edina stvar, ki se premika in daje občutek življenja. Ljudje so izginili neznano kam, a naš mačkon jih ne pogreša preveč, saj so roboti zaradi nekega razloga podedovali obnašanje ljudi, tako da ti zdaj nosijo oblačila, opravljajo dnevne opravke in celo znajo izražati čustva, pa čeprav samo skozi zaslone, ki jih imajo na mesto obrazov. Kot maček malce bolj težko komuniciramo z robotskimi prebivalci in ti so zdaj zaradi našega mjavkanja sprva prestrašeni do vezi, a ta strah jih kmalu mine, ko srečamo mini letečega robotka B12. Letečnež nam navrže nahrbtnik, kar nam omogoči komunikacijo z njim, B12 pa bo na to naše glavno orodje za sporazumevanje z vsemi drugimi, prav tako pa bo prav prišel tudi za odpiranje elektronsko zaklenjenih vrat. Od tu dalje se lotimo naše glavne naloge. Roboti so namreč prepričani, da življenje zunaj mesta ne obstaje in da se jim nad glavami nahaja samo radioaktivna pušča. Mi seveda vemo resnico in čas je, da odpremo ogromno kupolo, ki celo mesto drži v temi in robotski civilizaciji omogočimo vrnitev na površje. Pot do tega cilja pa ne bo tako enostavna, saj nas na njej čaka več preprek. Najprej nam jo bodo zagodili zoprni zorki, organske tvorbe, ki malce spominjajo na klope in robotski čuvaji, ki ščitijo določena območja in nas lahko z laserskimi strelki hitro spravijo v večna lovišča. To sta v bistvu tudi edina prava nasprotnika, ki jo bomo srečali med igranjem, tako da raznovrstnost na tem področju ne bi bila odveč, prav tako pa oba sovraga nista ravno spoštovanja vredna izziva. Pred zrki boste na začetku samo bežali, nato boste za nekaj časa dobili nekakšno UV svetilko, ki jih lahko hitro izniči. Robotski čuvaji so težji oreh in naš mačkon za njih odgovora nima, tako da bomo pred njimi samo bežali ali pa se skrivali. Kar se igralne formule tiče, Stray ostaja preprosta, to ne pomeni, da ni zabaven. Igranje me je malce spominjalo na avanturo Little Nightmares, saj nam tako kot tam, Stray nima praktično nobenega uporabniškega umestnika. Vsake toliko lahko sicer poberete kakšen predmet in tega na to uporabite za reševanje res enostavnih ugank in takrat boste dobili vpogled v inventory. A večino časa se boste za igranje zanašali na svojo mačjo intuicijo, kamor spadajo tudi različne naloge, ki vas bodo čakale med vašo odpravo. Tekom igranja se boste v glavnem osredotočili na osrednjo nalogo, a vsake toliko lahko naletite tudi na kakšno stransko opravilo. Dnevnika ni, tako da se boste morali za navigacijo po mestu zanašati na svoj spomin, mape pa prav tako ne boste našli, kar pomeni, da boste primorani brati table, ki vam bodo nakazale približno smer vašega naslednjega koraka. K sreči so mesta in okolica oblikovani briljantno in ne traje dolgo, da si določeno območje vtisnete v spomin. Grafično in animacijsko lahko Stray uvrstimo med igre najvišjega kova, kar je za tako majhen studio izjemen dosežek. Mesto se kljub manku organskega življenja čuti živo, premeteno podajanje zgodbe in dogodkov pa pripelje do tega, da se boste do določenih robotov navezali bolj kot po kakšnem RPG-ju s tisoče vrsticami dialogov. Stray je v srži skoraj povsem linearne izkušnje in se malce odpre samo v dveh malce večjih mestih, kjer naletite na nekaj svobode in lahko okolico bolj prosto raziskujete. Naš potepuški mut sicer ne zna skakati kar sam od sebe, ampak lahko skaka opravite samo na določenih točkah, takrat pa elegantno preskakuje skozi brvi in strehe. Morda bi si kdo na tem področju zaželel malce več nadzora, a dejstvo ostaje, da je razvijalec tako poskrbel za dober tempo igranja, ki bi ga drugače zgubljali ob kakšnih nerodnih in nepotrebnih pacih. Stray se izkaže za odlično, mačeljubno poslastico, za katero mi je
žal, da ji nisem prej prijel pod prste. Gre za krajši naslov, ki v dolžino traja nekje 5 ur, a ta dolžina je po mojem ravno pravšnja za igralne mehanike, ki jih je v ta paket spravil razvijalec. Grafična podoba je odlična in celo zgodba je zanimiva. Na koncu pa dobimo namigovanje na nadaljevanje, ki si ga Stray definitivno zasluži. Malce se zatakne samo pri enostavnosti ugank, ki bi bila lahko malce težje in včasih nerodno postavljenih točkah sranjevanja, a nič od tega ni res kritičnega in v tem primeru plusi zlahka presežejo vse minuse.